Pozdravljeni, dragi otroci! Prijazno dobrodošli v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. Tokratna pravljica bo zagotovo nekaj posebnega. Namreč na elektronski naslov Moj knjižni kotiček @gmail.com sem prejela zelo prijetno ter prijazno sporočilo Evinega očeta s prošnjo, da preberem Evino najljubšo pravljico. In tako današnjo pravljico poklanjam zvesti poslušalki Evi. Srčna hvala, Eva. Sedaj pa predlagam, da se hitro, udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Pika pokec. Nekoč je živel mlinar. Bil je reven, a je imel lepo hčer. Pa je naneslo, da je nekoč govoril s kraljem in ker se je hotel malo postaviti, mu je rekel: Imam hčer, ki zna iz slame presti zlato. Kralj mu je rekel: Ta spretnost mi je od sile všeč. Če je tvoja hčer res taka mojstrica, kakor praviš, jo pripelji jutri k meni na grad. Ko so jo pripeljali, jo je kralj vzel s seboj na skedenj, kjer je bilo vse polno slame, in ji rekel: Kar loti se dela. Če mi do jutri zjutraj ne popredeš te slame v zlato, boš morala umreti. Uboga mlinarjeva hči pa je sedla in sama ni vedela, kaj naj stori. Iz slame namreč ni znala presti zlata. Ko je svoji stiski zajokala, so se na mah odprla vrata in na skedenj je stopil majhen možic. Kaj mi daš, če namesto tebe napredem zlata? Jo je vprašal. Svojo ogrlico, je rekla deklica. Možic je vzel ogrlico, sedel v kolovratu in predel, dokler ni bil votek na preslici poln. In tako je šlo vse do jutra. Takrat pa so bila vrtena polna zlata. Komaj je sonce vzšlo, je že prišel kralj, in ko je zagledal zlato, se mu je v srcu prebudil še večji pohlep. Odpeljal je mlinarjevo hčer na še večji skedenj, kjer je bilo še več slame, in ji ukazal, da mora tudi to popresti v zlato, če je življenje drago. Ko je deklica spet vsa potrta sedela na skednju, so se odprla vrata in spet je vstopil možic in je vprašal: Kaj mi daš, če tudi iz te slame napredem zlata? Svoj prstan, je odgovorila deklica. In možic je sedel v kolovratu in do jutra je imel vso slamo predelano v zlato. Kralj je bil na vso moč vesel, a mu še zmeraj ni bilo dosti zlata. Zato je dal mlinarjevo hčer odpeljati na še večji skedenj poln slame. Rekel ji je: Še nocoj jo moraš popresti v zlato, če se ti to posreči, boš moja žena. Ko je bila deklica sama, je še tretjič prišel možic in rekel: Kaj mi daš, če ti tudi to slamo popredem v zlato? Nobene reči nimam več, je odgovorila deklica. Potlej mi obljubi prvega otroka, če postaneš kraljica. Kaj se ve, kaj še bo, je pomislila mlinarjeva hči in mu ga obljubila, ker si drugače ni znala pomagati. Tako je možic tudi to pot iz vse slame napredel za cel skedenj zlata. In ko je zjutraj prišel kralj in vse našel, kakor je želel, se je poročil z njo. In tako je lepa mlinarjeva hči postala kraljica. Čez leto in dan je povila močnega fantka in sploh še pomislila ni več na možica. Ta pa je kar na lepem stopil v njeno sobo in rekel: Zdaj mi pa daj, kar si obljubila. Kraljica se je ustrašila in začela možica milo prositi, a ta se ni dal omehčati. Ko pa je kraljica zajokala, se je usmilil in rekel: Pustim ti 3 dni časa. Če do takrat uganeš, kako mi je ime, boš lahko obdržala otroka. Potlej je kraljica vso noč premišljevala o vseh mogočih imenih, ki jih je že kdaj slišala. Povrh tega je poslala sla po vsej deželi in mu naročila, naj poizve,
kakšna imena so še po svetu. Ko se je možic drugi dan vrnil, mu je naštela vsa imena, kar se jih je spomnila. A možic je kar naprej ponavljal: tako mi že ni ime. Drugi dan mu je naštevala najbolj nenavadna imena. Mogoče ti je ime Rebrnjak ali pa Koštrunček. Možic pa je venomer odgovarjal: tako mi že ni ime. Tretji dan se je vrnil v sel in rekel: nobenega novega imena nisem mogel več najti. A ko sem prišel mimo visoke gore, sem zagledal smešnega možiclja, kako poskakuje po eni nogi in si pripeva: danes kuham, jutri pečem petelina, a po jutrišnjem h kraljici grem po sina. Kakšna sreča, da nihče ne ve, da mi Pikapokec je ime. Lahko si mislite, kako vesela je bila kraljica, ko je zaslišala to ime. In ko je kmalu po tistem prišel možic, mu je rekla: si mogoče Nac? Ne. Ti je ime Ahac? Ne. Kaj pa, če si Pikapokec? To ti je sam Rogač povedal, se je zarežal možic in si začel od jeze ruvati lase. Zacepetal je z nogo, da se je pot razklal na trske, potlej pa stekel v gozd in ga ni bilo nikoli več na spregled. Ja, zelo luštna pravljica, kaj ne? Priznam, da je bil mlinar kar pogumen, ko je kralju predstavil svojo hčer s tako čarobno spretnostjo. In še dobro, da je na pomoč priskočil Pikapokec, čeprav njegove čarobne usluge niso bile zastonj. A na koncu se je k sreči vse dobro izšlo. In ne pozabite, otroci, obljuba dela dolg. Me je pa tale pravljica Pikapokec spomnila na pravljico bratov Grimm z naslovom Špicparkelc, ki pa je, vsaj zaenkrat, še ni v mojem knjižnem kotičku. Lahko pa prisluhnite mnogim drugim čudovitim pravljicam. Eva, še enkrat iskrena hvala, da tako rada prisluhneš pravljicam, ki jih sama z največjim veseljem prebiram. Prijeten pozdravček prav vsem in lepo se imejte. Čau, čau. Ja, Pikapokec, ja. Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tokrat bomo prisluhnili novejši različici vedno znova aktualne pravljice s cesarjem v glavni vlogi, ki pa raje kot za svoje podanike skrbel za svoj videz. Pravljico poklanjam Alešu, ki je prisluhnil prav vsake pravljici v mojem knjižnem kotičku. Najlepša hvala, Aleš. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Cesarjeva nova oblačila. Nekoč je živel nad vse nečimoren cesar, ki je porabil ogromno časa in javnega denarja za svoj videz in oblačila. Pravzaprav je bolj slovel po dragih oblačilih kot po svoji modrosti. Jaz sem najelegantnejši cesar na svetu, se je vedno znova šopiril kot pav. In ko ga je kdo prosil za sprejem, je bil odgovor njegovih svetovalcev vedno enak. Oprostite, zaposlen je kot čebela svojo garderobo. Nekega dne pa sta v mesto prispela dva prevaranta, ki sta se ustavila pred palačo in začela oznanjati. Za cesarja šivava oblačila iz čarobnih tkanin. Čarobnih tkanin? Je bil presenečen cesar. Ali je mogoče, da me o tem ni nihče obvestil? Ukazal je, naj krojača nemudoma pripeljejo v palačo. Tako je, vaše veličanstvo. Samo midva sva sposobna sešiti oblačilo iz tkanine, ki je neumni ne morejo videti.
Cesar je bil navdušen, zato jima je takoj naročil, naj mu se šijeta obleko. Dal jima je tudi denar za blago. Prevaranta, zvita kot lisjaka, pa sta si mislila, ugriznil je v vabo. Ubila bova 2 muhi na mah. Obogatela bova in se zabavala na račun neumnega starega pavijana. Medtem ko sta se pretvarjala, da trdo delata, je cesar postajal vse bolj nepotrpežljiv. Kako jima gre? Je kot radovedna mačka spraševal svoje podanike. V delavnico je poslal ministra, ki mu je najbolj zaupal. Pameten je kot lisjak. Zagotovo mu bo uspelo videti blago, ki ga tketa. Toda vse, kar je minister lahko videl, ko je stopil v delavnico, so bile prazne statve. Kako je to mogoče? Nikoli si nisem mislil, da ima morlovske oči, ampak niti približno pa si nisem mislil, da bi bil neumen kot osel, si je mislil. Ne boste ničesar rekli, gospod? Sta ga vprašala prevaranta. O, kako čudovite barve in vezenine, je zajecljal minister. To je tako, kot bi streljal ribe v sodu. Sta se smejale prevaranta, ko je odšel. Kmalu zatem sta nepridiprava zahtevala še več denarja. Svile in vrečo, napolnjeno z zlatimi nitmi, da bi lahko nadaljevala s tkanjem dragocenega oblačila. Pretvarjala sta se, da delata dan in noč, da bi upravičila svoje zahteve. Čas je tekel in radovedni cesar je v delavnico tokrat poslal še drugega zvestega svetovalca. Toda tudi ta ni videl ničesar, saj tudi ničesar ni bilo videti. Lagati moram, sicer bodo vsi mislili, da sem neumen, je sklenil in se pobral z repom med nogami. Naslednji dan se je cesar zbudil nad vse dobre volje. Odločil se je, da bo šel kar sam pogledat čudovito blago, ki sta ga ustvarila krojača. Tako je odšel iz palače v spremstvu svojega dvora, vključno z ministrom in zvestim svetovalcem. Sami se boste lahko prepričali, vaše visočanstvo, kakšna krojaška mojstrovina nastaja, je rekel minister. Osupli boste, je še dodal svetovalec. Ko so prispeli v delavnico, je bil cesar zares presenečen. In to zato, ker ni videl ničesar. Se tudi vam zdi, da je tkanina nadvse čudovita? Ga je vprašal minister. Cesar pa je molčal kot riba in si mislil, ali sem slep kot netopir, ali pa sem najbolj neumen od vseh. Res bi bilo malce nerodno, če bi me imeli za cesarja s ptičjimi možgani. Trebuho je začutil metulje, tako zelo je bil živčen. Toda nazadnje je glasno rekel: brez besed sem ostal. To je tkanina, ki bo moje oblačilo naredila unikatno. Dvorjani so mu kot ovce drug za drugim prikimavali in hvalili čudovito tkanino ter očarljive barve. Potem pa je nekdo vzkliknil: na naslednji paradi morate nositi nova oblačila. Ob tej ideji so se vsi naježili. Noč pred parado, ki naj bi potekala na glavni mestni ulici, sta se prevaranta še vedno pretvarjala, da delata kot 2 muli, krojita in šivata. Cesar in njegovi dvorjani pa so stali pod njunim oknom in kot sokoli opazovali gibanje njunih senc. Roke, ki se dvignejo, kot da nekaj držijo, sklanjanje njunih hrbtov nad okvirjem in slišali so, kako sta vzklikala: zlata ovratnica je končana. Tudi diamantni gumbi so prišiti. Odlično opravljeno delo, o tem ni nobenega dvoma, so komentirali tisti, ki so stali zunaj. Naslednje jutro so naznanili: cesarjevo novo oblačilo je pripravljeno.
Cesar se je začel slačiti, dokler ni ostal v spodnjem perilu, prevaranta pa sta se pretvarjala, da ga oblačita kos za kosom. Oblačila so nadvse lahka, zato se vam bo zdelo, kot da na sebi nimate ničesar, sta rekla. Hlinila sta, da merita njegove boke, prilagajata ogrinjalo in popravljata vlečko. Izvolite, zdaj se lahko pogledate, vaše veličanstvo, sta nazadnje rekla. Cesar se je delal, da se občuduje v ogledalu. Tako sem eleganten, res sem zadovoljen. V mestu so vsi govorili samo o cesarjevih novih oblačilih. Ljudje so se zbirali na ulicah in šepetali. Samo pametni ljudje lahko vidijo cesarjeva oblačila. In zdaj se bo končno izkazalo, kdo je neumen. Ko se je cesar pojavil pred množico, so jo ljudje zavijali z očmi in komentirali. Neverjetno, kakšen čar, kako nenavadna oblačila. Naš cesar ima zares prefinjen okus. Ampak vsem je bilo jasno, da je cesar v spodnjem perilu in da sta paža držala za namišljeno vlečko. Cesar je gol! Je nenadoma vzkliknila deklica in tako odkrila, v katerem grmu tiči zajec. Odrasli so se v zadregi spogledali. Do tistega trenutka si ni nihče upal povedati resnice. Vsi so bili strahopetni kot miši. Tudi cesar je spredvidel, da je bil prevaran, a si je mislil, no, zdaj si ne morem premisliti, sicer bodo vsi mislili, da sem neumen. In tako je nečimoren cesar ob nezaupljivih pogledih svojih podanikov nadaljeval svojo parado gol, kot pravkar izvaljen ptič, ter osramočen in rdeč v obraz kot kuhan rak. Ja. Zanimivo. Ljudje so tiho opazovali cesarja med parado, ter ga celo spodbujali, čeprav je bil popolnoma gol. Res nenavadno, da nihče razen deklice ni upal ničesar reči. Pravljica Cesarjeva nova oblačila nas uči, kako pomembno je biti iskren ter pogumen. Spodbuja k razmišljanju o resnici ter pomenu izražanja svojega lastnega mnenja. Namreč ljudje vse premalokrat odgovore poiščemo v svojem srcu. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljici z naslovom Šivalnica besed, v kateri boste spoznali, kakšno moč imajo izrečene besede. Vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte, bodite iskreni ter ostanite zvesti sami sebi. Pošiljam vam en cesarski pozdravček. Čau, čau. Ja. Zelo aktualna pravljica. Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnjo pravljico z naslovom Obuti maček zagotovo že poznate, kaj ne? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo dogodivščinam pravljičnega junaka v klasični pravljici Obuti maček. Pred mnogimi leti je živel mlinar, ki je imel 3 sinove. Njegov mlin je stal na griču, okrog katerega so se na vse strani razprostirala rumena žitna polja. Vetrovi, ki so kar naprej pihali tod, pa so skrbeli za to, da vetrnice in kamni tega mlina nikoli niso mirovali. Leta so minevala skupaj z vetrovi ob tem mlinu, kjer je teklo življenje mirno in spokojno. Ljudem v njem ni primanjkovalo ne jedače, ne pijače. Kaj bi si torej še mnogi želeli?
Nekega dne pa je mlinar zbolel. Čuteč, da se mu bliža zadnja ura, je poklical svoje sinove in jim rekel: Poslušajte me, otroci moji, kaj vam povem. Zelo sem star in čutim, da se bliža trenutek naše ločitve. Toda vi ste že odrasli in prepričan sem, da se boste znašli na tem svetu tudi brez mene. Zato mi ni težko umreti. Hudo mi je samo, da vam nimam kaj prida zapustiti. Ob ločitvi lahko izročimo vaše roke samo 3 stvari. Ker pa se nobene ne da razdeliti v 3 enake dele, se boste morali zadovoljiti s tistim, kar vam pripada. In mlinar je zapustil najstarejšemu sinu mlin. Srednjemu je dal osla, najmlajšemu pa velikega sivega mačka. Potem se je starec poslovil od sinov in umrl. Oba starejša sinova sta bila zadovoljna s svojim deležem, samo najmlajši ni vedel, kaj početi s svojim mačkom. Lahko mojima bratoma, je začel tarnati, pogledujoč na svojega mačkona. Njima ne grozi ne beda, ne lakota. Toda kaj bom počel jaz, nesrečnež, s teboj, sivi mišelovec, razen da te zakoljem in si naredim iz tvoje kože kučmo. Ne bodi žalosten, dragi moj gospodar, je spregovoril maček v veliko začudenje svojega gospodarja. Marveč glej, da mi priskrbiš škornje, plašč, klobuk s perjanico in lovsko torbo, potem pa te napravim srečnega in bogatega. Vem, da si star prefriganec, je smeje se odgovoril mlinarjev sin. To najbolj zgovorno dokazuje množica miši in podgan, ki so ti prišle doslej v kremplje. Zato ti zaupam in pripravljen sem izpolniti tvojo željo. Kdo ve, morda se bo še vse obrnilo k dobremu. In mlinarjev sin je povezal svoje borne prihranke v culo in se z mačkom napotil k krojaču. Prosil ga je, naj naredi za njegovega prijatelja lep plašč. Krojač je privolil, nemalo pa se je začudil, ko mu je mlinarjev sin predstavil svojega 4-nogega prijatelja. Čeprav krojač še svoj živi dan ni šival za mačkone, se je hitro lotil dela, ker čudni naročnik ni vprašal za ceno. Lahko kar počakate, je rekel mlinarjevemu sinu, ker bo tako majhen plašč kaj hitro narejen. S plaščem čez roko se je mlinarjev sin potem napotil k klobučarju, kjer se je ponovilo vse tako, kakor pri krojaču. Od tam je mlinarjev sin s plaščem in klobukom, okrašenim z dolgo perjanico, krenil k čevljarju, ki se tudi ni mogel dovolj načuditi čudni naročnikovi zahtevi, nazadnje pa se je le lotil dela in se šil za mačka krasne visoke škornje iz črnega safijana. Brž ko sta prišla iz mesta, je maček za grmom obul škornje, ogrnil žametni plašč in si nataknil na glavo klobuk s perjanico. Tako načičkan je stopil pred svojega gospodarja, ki je sedel na kamnu in žalostno zoril nekam v daljavo. Maček se ga je rahlo dotaknil s taco in rekel: Kaj praviš, gospodar, kakšen sem videti v tej obleki? Mlinarjev sin je pogledal mačka in moral se je zasmejati. Boh me, videti si kot pravi grof. Rad bi samo vedel, kaj kaniš s to obleko in kako ti bo pomagala, da me napraviš srečnega in bogatega. Prepusti to meni, je rekel maček mirno, potlej pa je vrgel lovsko torbo čez ramo in namahnil na bližnjo gozdno jaso. Potem, ko si jo ogledal, je rekel: Tu je pripraven kraj, kjer nastavim past in plen mi ne uide. Potlej je položil torbo na travo, razširil njeno odprtino z vrbovo vejico in položil v torbo prgišče žita. Končno se je skril za bližnje drevo in čakal. Ni trajalo dolgo, že so priskakljale 3 rebice in videč žitna zrna so jih začele zobati, pri tem pa so čedalje globlje lezle v torbo. Tedaj je maček planil izza drevesa, zadavil vse 3 rebice, jih stlačil v torbo, si jo oprtal na rame
in jo mahnil naravnost na kraljevi dvor. Tam je zahteval, naj ga pusti pred kralja, češ da prinaša v torbi poslastice za vzvišeno dvorno mizo. Čeprav je imel kralj važne opravke, je imel za takšne obiske zmeraj dovolj prostega časa. Zato je ukazal, naj prišleca takoj pusti preden in sprejel ga je zelo ljubeznivo. Ko se je maček v škornjih bližal kraljevemu prestolu, se je globoko priklonil, obrisal pri tem s perjenico svojega klobuka marmor na tla pred seboj in rekel: Veliki kralj, moj gospodar, grof Karabas, mi je naročil, naj izročim vašemu veličanstvu v znak njegovega spoštovanja nekaj odbranih primerov pernate divjadi iz njegovega bogatega lovišča. Potem je odvezel torbo in vzel iz nje 3 rebice. Kralj, vesel tako nepričakovane osvežitve svoje mize, je takoj poklical kuharja in mu izročil dragoceno darilo, potem pa je naročil služabnikom, naj pospremijo mačka v kraljevo zakladnico in mu napolnijo torbo s toliko cekini, kolikor jih lahko odnese. Ob slovesu se je kralj milostno obrnil na mačka z naslednjimi besedami: Sporoči svojemu gospodarju moj pozdrav in zahvalo za darilo, ki me je prijetno presenetilo. S torbo polno cekinov iz čistega zlata se je maček vrnil k mlinarjevemu sinu. Mlinarjevemu sinu so oči malo da ne skočile iz glave, ko je maček v škornjih stresel preden celo ploho blestečih cekinov. Hotel ga je vprašati, od kod mu tolično bogastvo, pa ni mogel od silnega začudenja izgovoriti nobene besede. Toda to je bilo šele prvo v vrsti presenečenj, ki so čakali mlinarjevega sina. Drugi dan je prišel maček na dvor s 3 rejenimi zajci. Čedalje pogosteje je prinašal darila iz lovišča svojega gospodarja. Ob neki priložnosti je maček v škornjih izvedel, da se kralj dogovarja s princeso, svojo hčerjo, da bi se odpeljala v kočiji na sprehod po okolici. Tako je sklenil izkoristiti to priložnost. Na vso moč je pohitel k svojemu gospodarju in zaklical: Gospodar, če me hočeš ubogati, vedi, da ti sreča ne uide. Pojdi se takoj z menoj kopat na kraj, ki ti ga pokažem. Ne da bi mnogo spraševal, je mlinarjev sin pohitel za mačkom k reki. V tem, ko se je kopal na kraju, ki mu ga je pokazal maček, je prispela kraljeva kočija, v katero sta bila vprežena 2 krasna konja v zlati opravi. V naslednjem trenutku je maček kriknil na ves glas: Pomagajte, pomagajte, milostljivi grof Karabas bo utonil! Zdaj je začel tudi mlinarjev sin klicati na pomoč in kliniti, da mu teče voda v grlo, pri čemer je kdaj pa kdaj tudi izginil pod vodo, tako da so mu mlele iz nje samo roke, s katerimi je obupno krilil. In ko je kralj slišal klice na pomoč, je ustavil kočijo in pomolil glavo iz nje. Grof Karabas, je vzkliknil osuplo, da to ni tisti Karabas, ki nam je že večkrat poslal divjačino iz svojega lovišča. Pohitite, rešite ga! V tem, ko so kraljevi služabniki hiteli proti reki, je lukavi maček skril ponošeno obleko svojega gospodarja v grm, pristopil k kraljevi kočiji, se odkril in globoko priklonil rekoč: Ah, milostljivi kralj, mojega plemenitega gospodarja je doletela še ena nesreča. Medtem ko se je kopal, so se priplazili lopovi in mu ukradli dragoceno obleko. Ker se je vse to odigralo v bližini dvora, je kralj ukazal služabniku, naj izpreže konje iz kočije in se urno vrne na dvor, odkoder naj prinese iz kraljeve sobane najdragocenejšo obleko. Služabnik je oddirjal in se kmalu vrnil na penastem arabcu z obleko za grofa Karabasa, ki je kmalu stopil pred kralja, oblečen v svilo in žamet. Kraljeva obleka mu je imenitno pristojala in ker je bil po vrhu visoke in vitke postave, je bil takoj všeč kraljični, ki je brž prišepnila očetu na uho, naj nemudoma povabi grofa Karabasa na kosilo, kar je kralj rade volje tudi storil. Potem se je grof Karabas z izbranimi besedami zahvalil kralju za izkazano pomoč in za čast, da ga je povabil na kosilo, mu je kralj predlagal, naj prisede v kočijo
in se mu pridruži na jutranjem sprehodu. Mlinarjev sin je komaj čakal na to, brž je zlezel v kočijo in sedel k princesi. Medtem pa si je maček, ki je skromno odklonil vabilo, naj sede na gornji sedež v kočijažu, zadovoljno imel tace in tekel pred kočijo, da bi do kraja uresničil svojo lokavo zamisel. Kmalu so prispeli do velikega travnika, na katerem so ljudje prav tedaj kosili. Čujte, kosci, se je obrnil obuti maček nanje. Kmalu se pripelje tot mimo naš milostljivi kralj v svoji kočiji. Če bi vas vprašal, čigav je ta travnik, mu odgovorite, da pripada plemenitemu grofu Karabasu. Če tega ne storite, vas pretepem tako, da boste svoje kosti v vreči odnesli domov. Kmalu je prispela kraljeva kočija in ko je kralj pomolil glavo iz nje in vprašal, čigav je ta lepi travnik, so kosci v en glas vzkliknili: plemenitega grofa Karabasa. Medtem je bil maček že daleč pred njimi. Gredoč mimo velikega žitnega polja, kjer so žanci nosili snope v kopice, je zaklical: poslušajte me, žanci! Kmalu se pripelje mimo v kočiji naš milostljivi kralj. Če bi vas vprašal, čigava so ta žitna polja, mu odgovorite, da pripadajo plemenitemu grofu Karabasu. Če tega ne storite, vas bom požrl ko miši. Videč, da se s tem čudnim obutim mačkom ni dobro šaliti, so se žanci hudo ustrašili in ko jih je kralj mimogrede vprašal, čigava so ta žitna polja, so vzkliknili v en glas: plemenitega grofa Karabasa. Kralj je zadovoljno pokimal z glavo in se odpeljal naprej. Medtem je maček, čigar delo še ni bilo končano, hitel proti velikemu gradu, mimo katerega naj bi se kmalu pripeljal kralj. Grad je pripadal zloglasnemu čarovniku. Ne da bi le za trenutek okleval, je obuti maček, ki je bil enako pogumen kakor lokav, stopil pred grajskega gospoda in se mu po globokem poklonu začel prilizovati, rekoč: visoko spoštovani in slavni gospodar, po vsem svetu se je razširila slava vašega imena in vaše čarovniške moči. Zato nisem mogel iti mimo vašega gradu, ne da bi vam izrazil iskreno občudovanje. Toda moja sreča bi bila še popolnejša, če bi se mogel na lastne oči prepričati o vaši čudodelni moči. Slišal sem namreč, da se lahko za šalo spremenite v katerokoli zver. Ali to drži? Ob pogledu na drznega pritepenca se je čarovnik razjezil, ko pa je slišal neznančeve laskave besede, ki so godile njegovemu slavohlepju, pa se je naposled povsem omehčal, molče vzel svojo čarobno palico, zamrmral nekakšne čarobne besede in v naslednjem trenutku je stal pred prestrašenim mačkom ogromen, strašen lev. Maček je ves iz sebe skočil za omaro, od koder je hrabno brevsknil: imenitno, sijajno! Samo ne verjamem, da bi se z enako lahkoto lahko spremenili v kakšno majčkeno zverinico, na primer v miško. Ho, ho, je rekel čarovnik prezirljivo, potem ko je spet privzel človeško podobo. Posmehuješ se mi? In ponovno je zamahnil s čarobno palico in v naslednjem trenutku se je njegovo telo začelo krčiti, bilo je čedalje manjše, dokler se ni naposled spremenilo v majčkeno sivo miško. Ne da bi se le za hip obotavljal, je maček planil nanjo in jo slastno pohrustal. Kmalu se je kraljeva kočija ustavila pred krasnim gradom in še preden je kralj uspel vprašati mlinarjevega sina, čigav je ta prekrasni grad, je obuti maček stekel po marmornatih stopnicah, odprl vrata kraljeve kočije in se globoko priklonil, rekoč: dobrodošli v hiši milostljivega gospodarja grofa Karabasa. Ali smem v imenu svojega gospodarja povabiti vaše visočanstvo in veličanstvo na skromno zakusko? Kralj je vabilo milostno sprejel in kmalu so vsi sedeli za bogato obloženo mizo, ki je bil čarovnik pripravil za svoje prijatelje. Kralj, ki se je čedalje bolj čudil grofovemu bogastvu, se ni mogel premagati, da ne bi grofu ponudil roko svoje hčerke in polovico kraljevine, na kar je mlinarjev sin
komaj čakal. Nato je kralj vzdignil čašo in nazdravil mlademu paru, želeč mu mnogo sreče. Še isti dan je bila na kraljevem dvoru njuna poroka. In po kraljevi smrti je mlinarjev sin podedoval vso kraljevino in obuti maček je postal njegov prvi dvorni svetovalec. Ta visoki poklic pa ga ni motil, da je ne bi občasno mahnil na lov na miši ali podgane, ki jih je bilo na dvoru njegovega gospodarja zmeraj na pretek. Tale domišljijska pravljica je zgodba o uspehu v pravem pomenu besede, kaj ne? Zanimivo, kako je maček z vztrajnostjo in prebrisanostjo uspel uresničiti svoje sanje. Ali pa so to bile sanje njegovega gospodarja? Kdo bi vedel? Otroci, sledite svojim sanjam. Verjemite vanje in slej ko prej vas bo pot pripeljala tja, kamor si želite. Ne pozabite še pokukati v YouTube kanal Moj knjižni kotiček in prisluhnite še kakšni pravljici. Uživajte in se kmalu spet vidimo. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno sem z vami v naravi, v družbi prelepih ptičkov, ki že na ves glas čivkajo, katero pravljico bomo danes prebrali. Ali slišite? Še ne? Potem pa je čas, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici Trnjuljčica. Nekoč sta živela kralj in kraljica. Že lep čas sta bila skupaj in zelo sta bila žalostna, ker sta bila še zmeraj brez otrok. Nazadnje se jima je po dolgih letih le rodila prelepa hči in na čast njenega rojstva sta priredila veliko slavje. Na krstni dan sta princeski za botrice povabila vseh 7 vil, ki so živele v kraljestvu. In te naj bi, kot je bilo v navadi, otroku prinesle vsaka svoj dar. Po krstu so se gostje vrnili v palačo, da bi se udeležili pojedine. Vsakega je na njegovem mestu čakala zlata škatlica s priborom, nožem, vilicami in žlico iz najfinejšega zlata in okrašenimi z diamanti in rubini. Na lepem pa je v dvorano stopila zelo stara vila, ki ni bila povabljena, ker že 50 let ni prišla iz stolpa, kjer je živela. Vsi so mislili, da je že zdavnaj mrtva. Kralj je ukazal postaviti na mizo še en pribor, vendar je zlatega, kot so ga imeli že drugi, žal zmanjkalo. Stara vila je mislila, da jo zapostavljajo in si je jezno mrmrala v brado. Najmlajša vila jo je slišala in ker je posumila, da naklepa maščevanje, se je skrila za zaveso, da bi bila svojim darom zadnja na vrsti in bi lahko, če nič drugega, vsaj umilila zlo, ki ga namerava starka priklicati nad princeso. Medtem pa so vile druga za drugo začele podeljevati darove mali princesi. Ena je prerekovala, da bo najlepše bitje na svetu, druga, da bo imela angelsko dušo, tretja, da bo zelo ljubka, četrta, da bo odlično plesala, peta, da bo pela kot slavček in šesta, da bo imenitno igrala na vse vrste glasbil. In ko je prišla na vrsto stara vila, je rekla: in glava se je tresla bolj od užaljenosti kot od starosti, da se bo princesa, ko bo stara 15 let, z vretenom zbodla v prst in umrla. Ob strašnih starkinih besedah je vse spreletel srh. Tedaj pa je vila, ki se je bila skrila za zaveso, stopila naprej in spregovorila: pomirite se, veličanstvi, vajina hči ne bo umrla. Seveda nimam dovolj moči, da bi povsem odvrnila urok. Princesa se bo res vretenom zbodla v prst, vendar ne bo umrla.
temveč se bo le pogreznila v globok spanec za 100 let, ko bo prišel princ in jo prebudil. Kralj je, da bi preprečil nesrečo, ki jo je oznanila starka, dal natisniti razglas, s katerim je smrtno kaznijo prepovedal vretena v svojem kraljestvu. In po 15 letih sta morala kralj in kraljica od doma. In tako je imela princesa na voljo ves grad. Sprehajala je se iz sobane v sobano, nazadnje pa se je povzpela v stolp, v majhno podstrešno sobico, kjer je sedela starka in predla. Kaj pa počnete? Je radovedno vprašala princesa. Predem, ljubka deklica, je odvrnila starka. O, kako zabavno! In kako se prede? Prosim vas, pustite, da poskusim. In kakor hitro je princesa vzela v roke vreteno, se je zbodla v prsti in nezavestna padla na tla. Starka je začela klicati na pomoč in takoj so prihiteli prebivalci gradu. Močili so dekličino čelo, ji drgnili bele roke in lica z odišavljeno vodo, vendar se jim ni posrečilo, da bi jo obudili. Ko je kralj izvedel za novico, se je spomnil, kaj so napovedale vile in misleč na prerokbo je naročil, naj princeso odnesejo v najrazkošnejšo spalnico v palači in jo položijo na posteljo, prekrito z brokatom. Princesa je bila tako lepa, da je spominjala na angela. Videti je bilo, da tiho, rahlo, skoraj neopazno diha. In to je dokazovalo, da ni mrtva, ampak spi. Kralj je ukazal, naj jo pustijo mirno spati, dokler ne napoči ura, da se prebudi. Dobra vila, ki je rešila življenje in jo v zameno obsodila na 100-letno spanje, je živela v kraljestvu oddaljenem 12.000 milj. Vila je nemudoma odpotovala in čez 1 uro se je prikazala pred palačo v ognjeni kočiji, ki jo je vlekel zmaj. Kralj je šel naproti in ji ponudil roko. Tisti hip so tudi vzgojiteljice in dojilje, plemiči, kuharice, kuharski pomočniki, paži in lakaji globoko zaspali, tako da se bodo prebudili šele hkrati svojo gospodarico. Prav tako se je dotaknila konj v konjušnici in velikih psov čuvajev na dvorišču. In kakor hitro se jih je dotaknila, jih je že objel spanec. Celo je ribice, ki so se na ražnju vrtele nad ognjem, so obstale. In še ogenj je kot okamenil. Vse skupaj se je zgodilo v trenutku in vila je izginila. Ko sta kralj in kraljica poljubila hčer, sta zapustila palačo in naročila, naj objavijo prepoved, da bi se kdo približeval začaranemu gradu. V nekaj trenutkih je na dvorišču zraslo toliko dreves in trnovega grmovja s prepletenimi vejami, da se nihče, ne človek, ne žival, ni mogel prebiti skozi gosto mrežo. Nad goščo so štrlele le konice grajskih stolpov. Po 100 letih pa je sin kralja, ki je tedaj vladal, odšel na lov v tiste kraje in želel izvedeti, čigav je grad, katerega stolpi se vzdigujejo nad neprehodnim gozdom. Nekateri so rekli, da gre za začarani grad, drugi, da je to kraj, kjer se zbirajo vsi okoliški čarovniki. Tretji pa so trdili, da tam živi velikan. Princ je poslušal starega kmeta, ki pa mu je rekel: Princ, pred več kot 50 leti sem slišal pripovedovati svojega očeta, da v tem gradu spi najlepša princesa na svetu. Zdi se, da je bila princesa začarana za 100 let, a nazadnje jo bo rešil neki kraljevič. Mladi princ je bil prepričan, da je prav njemu usojeno, da princeso očara, in v hipu se je odločil, da se bo prebil do gradu in si ga ogledal. In ko se je odpravil v gozd, se je drevje, robidovje in trnje razmikalo, da bi ga pustilo skozi. In ko je stopal proti gradu, je na eni strani zagledal široko pot in se napotil po njej. Najbolj ga je presenetilo, da mu nihče od spremljevalcev ni mogel slediti, ker se je drevje, robidovje in trnje spet sklenilo za njegovim hrbtom, kakor hitro je šel mimo.
Nazadnje je prišel do vhoda. Kar je videl, bi vsakogar vznemirilo. Vse povsod so po tleh ležali ljudje in živali, kot da so mrtvi. Ko pa je princ videl pri ljudeh nasmejane obraze, je spoznal, da samo spijo. Prečkal je še drugo veliko dvorišče in se uspel po stopnišču v grad. Stopil je v dvorano stražarji, ki so speči stali s kopji obrami. Prehodil je več soban, polnih okrasja in ljudi, ki so utonili v spanec, medtem ko so stali ali sedeli. Končno je stopil v spalnico v samem zlatu. Zagledal je posteljo z rahlo razmaknjenim baldahinom in na njem najlepši prizor, kar jih je kdaj videl. Princesa sijoče lepote je mirno spala. Princ se je počasi približal, kot da se jo boji prebuditi. Pokleknil je k njenim nogam in ravno tedaj se je končala dolga začaranost. Princesa se je prebudila in ko je uzrla mladega princa, je zašepetala: Ste vi moj princ? Kako dolgo ste me pustili čakati? Princ ni vedel, kako naj izrazi svoje veselje. Nazadnje je le spregovoril in princesi rekel, da jo ljubi bolj kot samega sebe. Hkrati s princeso pa so se prebudili prav vsi v palači in nadaljevali svoje opravke tam, kjer so jih nekoč prekinili. Vzgojiteljica je sporočila princesi, da je obed na mizi. S princem sta odšla v jedilnico, katere stene so bile prekrite z zrcali, pri jedi pa so jima stregli princesini paži. Violine in flavte so igrale zelo stare, a prelepe melodije. In po jedi je kaplan poročil mladi par v grajski kapeli. Bila sta zelo srečna in imela sta 2 otroka. Kako prisrčna pravljica in s kako lepim koncem. Ja, že večkrat smo spoznali, da ljubezen premaga vse težave, še tudi trajajo kar 100 let, tako kot pri naši Trnjulčici. Tako, to je bila današnja pravljica, ki sem jo pripravila za vas. Če pa si želite ogledati še kakšne druge pravljice, potem le kliknite na moj knjižni kotiček in se kmalu vidimo. Lepo se imejte in čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Za današnjo pravljico sem izbrala prav posebno lokacijo, grad Šenek pri Polzeli. Sedaj pa vas verjetno zanima, katera je tista posebna pravljica. To je pravljica Hansa Christiana Andersena z naslovom Princeska na zrnu graha. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo tej pravljici. Hans Christian Andersen, Princesa na zrnu graha. V starih časih je živelo poleg številnih škratov, vil, čarovnic in čarovnikov tudi mnogo več princes, kot jih je danes. Res pa niso bile vse resnične princese. Pogosto se je zgodilo, da so bili princi razočarani, ko so se poročili z dekletom, ki je bila samo videti kot princesa, v resnici pa ni zaslužila tega naslova. V daljni deželi je živel princ, ki se je želel poročiti. Zakoni v njegovem kraljestvu so zahtevali, da sme za ženo vzeti le pravo princeso. Iskal je ženo po vseh deželah sveta, a naj jo je še tako iskal, mu ni in ni uspelo, da bi našel tako, ki ne bi bila le lepa in dobra, temveč bi bila tudi prava princesa. Mnoge mladenke so se želele poročiti s princem, saj je bil zelo postaven fant. Prihajale so v palačo in se izdajale za princese, a matere kraljice, ki jih je preizkušala, niso mogle preslepiti, kajti bila je zelo modra. Princ je bil žalosten in obupan,
Mislil je, da se mu želja ne bo nikoli izpolnila. Neke noči, ko se je razbesnila nevihta in je lilo kot iz škafa, pa je med grmenjem in bliskanjem nekdo močno potrkal na vrata. Kraljica je šla sama odpirat vrata in pred njo je stala mladenka slepeče lepote. Od dežja premočena obleka se je ovijala okrog vitkega in skladnega telesa in svetle lasje je imela tako skuštrane, da nisi vedel, ali je resnična princesa ali le lepa kmetica. Kraljica je postavila nekaj vprašanj in mladenka je odgovorila. Princesa sem, gospa. Odšla sem na lov in ko sem zasledovala Elena, sem se v gozdu izgubila. Prosim vas, pustite mi, da pri vas prevedrim, dokler nevihta ne pojenja. Si resnično prava princesa? Je dvomeče vprašala kraljica. Da, gospa, je zelo prepričljivo odvrnila lepa mladenka. Princesa sem. Kraljica, ki se je iz vsega srca želela najti svojemu sinu primerno ženo, je pomislila, da mora dekle preveriti in jo podvreči preizkušnji. Medtem ko sta kralj in princ sprejela mokro lepotico in jo popeljala h kaminu, da bi se posušila ob ognju, je kraljica odšla v sobo za goste, razkrila posteljo in na sredo pod žimnice in pernice položila zrno graha. Tu naj bi prespala izgubljena mladenka, ki je trdila, da je prava princesa. Kraljica iz previdnosti ni nikomur povedala, kaj je naredila. In potem, ko je pripravila in postlala posteljo, se je vrnila v sprejemnico. Mladenki so posodili obleko in na njeno čast priredili majhno dobrodošlico. In končno so se vsi umaknili spat. Naslednje jutro pri zajtrku pa je kraljica vprašala lepo gostjo. Ste si dobro odpočili, princesa? Ne, bilo je strašno. Vso noč skoraj nisem zatisnila očesa. V postelji me je nekaj tako neznosno žulilo, da me danes vse boli. Je ta odvrnila. Kraljica ni več dvomila, da je lepa deklica prava princesa. Nobena druga, razen prave princese, ne bi bila tako občutljiva, da bi skozi vse žimnice in pernice čutila zrno graha. Vsa vesela je kralju in sinu sporočila dobro novico. In ker dekle ni bilo samo princesa, temveč tudi očarljiva lepotica, jo je princ, ne da bi se kaj obotavljal, zaprosil za roko. Princesa je rada privolila, saj je bil tudi princ čeden in prisrčen. V tisti deželi niso še nikoli videli tako srečne in imenitne poroke. V kronikah pa je zapisano, da so na ukaz mlade neveste zrno graha, na katerem je spala, spravili za spomin na žametno blazinico in v dragoceno stekleno škatlico. Zrno graha je bilo zanjo večja dragocenost od najdražjega dragulja, kajti zaradi njega je dobila dobrega moža in prestol in, kar je največ, naklonjenost ljudi. Kako prisrčna pravljica. Res sem vesela, da je tale princesa našla svojega princa, kaj ne? Prav simpatično. In to zaradi drobnega zrna graha. Če vam je bila ta pravljica všeč, potem verjamem, da vam bodo všeč tudi vse ostale pravljice, ki čakajo na vas v mojem knjižnem kotičku. Kliknite na gumbek Naroči se in spremljati boste lahko mnogo pravljic, ki čakajo na vas. Do takrat pa se lepo imejte in se kmalu spet vidimo. Čau, čau!